Sto definiva, né? Eu vi que foi até frio. Você sempre ficou aí, né? Mas ele não é até frio. Você ficou aí, né? Ele sempre pare, né? Não, né? To se nekdo zase očekujemo, da kada bo došlo, da bo to da ustane, ne, da ne pade. Že polka zemlja, kako polka zemlja. Če pade cijel dol, ni nič. E, to je dovolj po slabo, ne. Je za kilero sem pustil, da bom za travo, ne. A to pa iz tega že pride plod pa, ne? Že plodoviva, ne. Zdaj, če je mokro, bojo stali goči, ne bo pada dol več kot polo. Zato smo rekli, da je v roku par enega tedna mora da se deževati, da to... Se bo tako čega vračarstva naučiti, ko pa za dež, ja, dež, ne.